Živo. Se je tudi vam že kdaj zgodil, da ste si želeli iti na potovanje, pa ste na koncu ostali doma zaradi takšnih ali drugačnih izgovorov? Kot naprimer, joj, saj bi šel, res bi šel, ampak nimam s kom potovati. Imam fanta punco, pa ona, on noče. Nimam denarja, nimam časa, ker študiram. Ja, tudi sama sem se že ujela v pas takšnih izgovorov, ampak jaz sem se vedno želela potovati in odkrivati drugačno sveta. Zato mi je z ustrajnostjo, s trudom, s pozitivo, predvsem pa s pogumom uspel, da sem ta bi spremenila v grem. V zadnjih 5 letih sem vsaj polovico tega časa, če ne več, preživela v tujini. In na tem zemljevidu sem označila nekatere države z različnimi barvami. Z rumeno sem označila države, v katerih sem študirala. Z modro sem označila države, v katerih sem delala. In zelena država, po katerih sem potovala. Ja, ena večjih ovir, zaradi česar se ponavadi ne odločimo iti na potovanje, je zato, ker enostavno nimamo s kom potovati. Jaz sem šla prvič zares sama na potovanje, ko sem bila stara 18 let. Šla sem v Indonezijo. In zavestno sem se odločila, da grem sama, ker enostavno mi je bilo dovolj čakanja na ostale. In hkrati sem želela sama sebe preizkusiti in videti, kako bo ta bi deloval pri meni. In obenem sem tudi vedela, da sem pri mojih 18 letih, da je že skrajni čas, da stopim ven iz udobja, da stopim ven iz comfortable zone in se osvobodim nekega mahurčka, v katerem je bilo sicer udobno in v katerem sem se počutila popolnoma varno. Ampak vedela sem, da me tam zunaj pa čaka nekaj več. Da me čakajo nove izkušnje, nove preizkušnje, zaradi kateri začne človek toliko bolj odprto in široko gledati na svet. Ampak vse veste, kako pravijo. Vsak začetek je težak. Ja, tudi pri meni je bilo tako. Na mojem prvem potovanju, seveda. In ko sem šla prvič v Indonezijo, na moje prvo potovanje, sem se kar naenkrat znašla sred ogromne in kaotične Džakarte. To je glavno mesto Indonezije. Nikoga nisem poznala, na nikogar se nisem mogla obrniti. Vse okrog mene je bilo novo. Poleg tega pa sem se prvo noč znašla še v tej grozni sobi. Na začetku namreč nisem vedela, koliko denarja jaz lahko porabim za prenočišča in sem si zato pač izbirala tudi najcenejše hostle. Ampak ta soba je bila res grozna, sploh za prvo noč. Bila je mejna, umazana, temna in ja, polna ščurkov. V glavnem na začetku sem jaz del, joj, vse okrog mene je tok zelo delat stran od sanskega. Od vsega obupa sem jaz skoraj padla v jok. Ampak, ko so najhujši trenutki minili, sem si rekla, ma ne, ne bojo na takšne malenkosti spravila iz tira. In sem šla naprej. Neverjetno, ampak že naslednji dan sem nekje na ulici spoznala ravnatelja neke srednje šole. Medtem, ko sva srkala mango džus in se pogovarjala, me je povabil, da bi jaz prišla k njim v razred in z njegovimi učenci vadila angleščino in da bi jim predstavila Slovenijo. So rekli, ja, seveda, zakaj pa ne? In ko sem jaz prišla naslednji dan v njihov razred, je bilo pa, sem gotovila, da v bistvu nihče od njih, od učencev, ne govorim ti malo angleško. In potem mi ni preostalo drugega kot to, da sem jaz uro angleščine spremenila v zelo zabavno uro plesanja polke. Kmalu zatem sem pa spoznala še enega francoskega biologa, no on me je pa povabil, da sem šla z njim v džunglo raziskovati divje opice. In tako so se kar naenkrat zgodbe začele navezovati eno na drugo, kar same od sebe. In res, da sem šla sama potovati, ampak na samem potovanju nisem bila pa skoraj nikoli zares sama. In prepričana sem, da ravno zaradi tega, ker sem šla sama, sem toliko bolj jaz ljudih vse privabila in sem toliko lažje stopila v kontakt z njimi, kar pa je tudi namen mojih potovanj. Velikrat nas od potovanj odvrne tudi denar, na žalost. Tudi sama kot študentka nisem in še vedno nimam veliko denarja. Zato sem svoj finančni problem začela reševati tako, da sem potovanja združila z delom. En mesec v Namibiji, en mesec na zahodni Papui in mesec in pol v jugovzhodni Afriki sem fotografirala
in sodelovala pri ustvarjanju dokumentarnih filmov. Potovanje sem začela tudi združevati študijem in sem zato dobila štipendijo. Za eno leto sem šla na študij na Portugalsko preko Erasmus izmenjave in zato se da z lahkoto dobiti štipendijo, ker ti faks organizira in uredi vse potrebne dokumente in papirje. Ampak z Brazilijo je bilo pa malo drugače. V Brazilijo sem namreč šla na študij samo iniciativno in zato sem se mogla tudi sama poiskati štipendijo, kar pa ni bilo najlažje. Sva zaradi tega, ker sem jaz v Rio hotela iti delati absolventa. Meni so pa vsi govorili, da jaz v tujino ne morem iti delati absolventa. In da bi jaz zato dobila še štipendijo, n-n. Ampak jaz sem se to res želela. Jaz sem si želela po letu Erasmusa iti še za eno leto v tujino. In sem pri tem ustrajala. Res, da sem preživela pred računalnikom, ko sem iskala štipendije vsaj 3-4 mesece. In res, da sem zaradi vse zoprne birokracije, ker sem jo mogla sama urediti, dobila par sivih las. Ampak na koncu mi je uspel. Na koncu sem šla v Rio de Janeiro, šla sem za 7 mesecev, naredila sem absolventa, zraven pa ja, malo sem še plesala sambo na karnavalu, malo sem surfala na valovih in potovala po Braziliji. Torej, nekatera potovanja sem združila z delom, druga potovanja sem združila s študijem. Na potovanje po Zanzibarju, Indiji, Kambodži, Tajski in tako naprej, sem šla pa svojim denarjem, katerega sem mogla seveda pošteno dolg vrčevati in katerega sem zaslužila kot učiteljca smučanja, z delom v hostlu, kot vodičko po Sloveniji in Hrvaški. Opsa. Ker treba je namreč vedeti, da ljudje lahko potujemo na zelo različne načine. Vsak se seveda prvo štoliko, kolikor se lahko in zato nekateri potujejo tako, da za svoje potovanja zapravijo več in si naprimer lahko privoščijo dražje hotele. Drugi pa manj in grejo na potovanja z ruzakom. Prejšnji teden sem spoznala en zelo, zelo zanimiv slovenski par, ki sta potovala okrog sveta 7 let in sem mi vprašala, kako vama je to znesel, finančno znesel. In sta mi rekla, veš, veliko ljudi se sploh ne zaveda, koliko malo dejansko človek potrebuje. In ko enkrat to spoznaš, tvoje potovanje lahko postane veliko bolj poceni, veliko cenejša, kot si v začetku mislil. Seveda pa je tudi odvisno, kam se odpravimo. Recimo za isti denar se lahko odpravimo naprimer na Havaje za en teden, lahko gremo pa v Azijo za cel mesec. Da si boste lažje predstavljali, sem jaz naprimer v Indiji zapravila v enem mesecu okrog 500 evrov, tam nekje. Veliko se da prišparati na potovanjih tudi z prevozi. Jaz sem recimo po enem letu študija na Portugalskem bila zelo natesna z denarjem, ampak želela pa sem si potovati. In zato sem se odločila, da sem šla pač na potovanje na štop. Čeprav Portugalska naslovi kot država, prijazno štoparjem, zaradi tega, ker pa ljudje ne zaupajo prav preveč štoparjem in zaradi tega tudi ne ustavljajo. In je treba kar precej časa si vzeti in biti precej patient, potrpežljiv, da sploh dobiš kakšen prevoz. Ampak čar potovanj itak ni samo v tem, da si nabereš čim večje število mest, da si nabereš čim večje število muzejev, parkov, monumentov. Čar potovanj zna biti včasih tudi to, da si pripravljen na štop čakati 5 ur, ker se pol znajdeš v avtomobilu nekega zelo zanimivega domačina, ki ti pa še celo pot pripoveduje svoje zanimive zgodbice. Če imamo, na primer, na izbiro, da potujemo v vagonu s klimo, ali pa da potujemo v vagonu brez klime, se lahko izberemo vagon s klimo. Zaradi tega, ker vemo, da bomo v tem vagonu da nam bo veliko bolj udobno, da nam bo veliko bolj prijetno, ker bomo imeli svoj privat prostorček. Ampak, lahko pa se izberemo tudi vagon brez klime, tako kot si ga izbere večina Indijcev, ker je ta cenejši. In res, da bo naše potovanje veliko bolj divje, veliko bolj kaotično, veliko bolj naporno, ampak bo interakcija z ljudmi toliko večja. In ponavad so ravno te najbolj težki trenutki, sprožijo najbolj močne in intenzivne spomine.
In kar se tiče denarja, na koncu gotovimo, da nas bo potovanje v bistvu stalo natančno toliko, kolikor so drage naše potrebe. Morda pa imamo dovolj našparanega denarja in se nam na pot ni problem odpraviti sami. Nikakor pa ne moremo najti časa, ker nas pri tem ovira študij oziroma delo. Zdaj, kako si najdeš čas, še vedno ostaja ogromna uganka. In pri tem tudi jaz sama nimam odgovora. Ampak definitivno pa se splača svoj čas investirati v potovanja. Potovanja so namreč ena velika šola. Medtem ko ti študij da specifična znanja, te potovanje nauči življenja. Kar so mene naučila potovanja, je to, da sem postala veliko bolj iznajdljiva. Ko sem prišla v nov svet, sem seveda najprej želela vzpostaviti stik z ljudmi. Ampak če domačini ne govorijo angleško, oziroma tvojega jezika, kaj pa narediti? To se mi zgodilo, ko sem bila na severu Kenije, ko sem prišla k Gabram, to je afriško pleme. In sem prišla k njemu v vas in so me ljudje začeli začudeno gledati. Kaj je ona sploh počne tam? Kaj jaz hočem od njih? In zdaj, kako jim razložiti v bistvu vse, kar si jaz želim od njih? Jaz sem to, da bi jaz prespala pri njih, pa mogoče ostala dan, dva, lih tok, da bi jih malo bolj spoznala. Ja, začela sem kriti z rokami, uporabila sem vso svoje znanje pantomime, ampak na koncu sem gotovila, da je pravzaprav nasmeh tisti, ki vedno odpira vsa vrata. Z enim preprostim, iskrenim, predvsem naravnim nasmehom se da vedno vse povedati, ne glede na to, kateri jezik govorimo. Ko sem bila z ljudmi v njihovem okolju, ko sem z njimi se pogovarjala, z njimi jedla, spala, sem se veliko bolj začela zavedati, kako zelo smo si ljudje različni, kako zelo so velike naše kulturne razlike in zaradi tega sem tudi začela veliko bolj sprejemati drugačnost. Naučila sem se razumeti nerazumljivo, oziroma biti vsaj bolj strpna in bolj tolerantna do tistega, kar prej nisem razumela. Potovanja sem me naučila, da sem se osvobodila predsodkov, naprimer predsodkov do hrane. Morda se bo nekdo med vami malo zgrozil, če vam povem, da sem z Masaji v Keniji pila svežo krajo kri in da sem na zahodni papu jedla žive ličinke. Ja, ampak na drugi strani se takšna hrana popolnoma funkcionira. Masaji, na primer, pijejo kri zaradi tega, ker jim da moč, na zahodni papi pa jejo ličinke za posladek, tako kot pa če imamo mi za posladek čokoladno torto. Na potovanjih sem se naučila prilagajanja. Recimo v Indiji sem se vsega naučila na novo, ker naučila sem se na primer na novo komunicirati, ker v Indiji to pomeni ja. Naučila sem se na novo jest, ker v Indiji nihče ne je z vilicami z žlicami, ampak uporabljajo roke. Ker naučila sem se celo na novo uporabljati WC, ker v Indiji nihče ne uporablja papirja, ampak uporabljajo vodo in levo roko. In naučila sem se celo prečkati na novo cesto, ker če želiš ti preživeti na cesti, moraš prej dobro premisliti in imeti dobro taktiko, kako iti čez cesto, da te slučajno kakšna rikša ne zbije. In ja, potovanja sem me naučila odgovornosti, samostojnosti, predvsem pa potrpežljivosti, ker Rio de Janeiro je mesto z 10 milijoni ljudmi. In večina teh ljudi je ujetih na cestah vsak dan vsaj 3-4 ure. Če se to naprimer zgodi pri nas, v naši kulturi, se začnemo vsi jeziti, vsi se začnemo pritoževati. Ampak v Riju postane umirni. Oni se ne obremenjujejo s tem, ker to je itak del pač njihovega vsakdana in proti temu niti ne morejo nič narediti. Ko sem jaz študirala v Riju, sem enkrat za pot na faks potrebovala 45 minut, spet drugič pa 3 ure. In takrat, ko sem robila 3 ure, sem bila tudi jaz pošteno jezna. In vse, kar se mi je motalo po glavi, je bilo samo to, kako bi jaz ta izgubljeni čas lepše izkoristila. Ampak malo sem spoznala, da Rio itak nista samo Copacabana in Ipanema, Capirinje in Samba, ampak da je del tistega pravega in realnega Ria, hočeš nočeš tudi obupan in neurejen promet. Zato sem ta čas, namesto da bi se pritoževala, raje
izkoristila in sem na avtobusu začela se pogovarjati z ljudmi. S tem sem se naučila jezika. Začela sem opazovati njihove geste in s tem sem spoznala njihovo kulturo. Torej, kar sem meni dala potovanja, je to, da sem se naučila postaviti zase. Naučila sem se boriti za svoj prav. V življenju sem začela iskati više izzive in se upam zdaj z njimi tudi spoprijeti. Začela sem zaupati v ljudi, predvsem pa sem začela zaupati sama vase. In če vas mikajo potovanja, če si želite iti v svet, odkrivati drugačnost, potem ne čakati, ne odlašati, ne se pustiti z govorom, predvsem pa se ne pustiti strahu. Rajš ta bi brcnite v rit in pejte. Hvala.